Hlapci, za hlapce rojeni, za hlapce vzgojeni, ustvarjeni za hlapčevanje. Gospodar se menja, bič pa ostane in bo ostal na vekomaj, zato ker je hrbet skrivljen, biča vajen in željan. Ali ste možje, da poslušate? Lakot, ti nas boš zmerjal. Na cesto, udarite! Hlapci, med vas bi Kristus ne prišel z besedo, prišel bi z bičem. Norec, ki se je napravil, da bi vam odklepal to pamet devetkrat zaklenjeno. Zadost je. Kdo je hlapec? Ali ste možje ali niste? Ali da ga mi razpraskamo? Kamen je. Zaprite okna. Gospod, nehaj! Kdo je hlapec? Udarite! Hlapci obsojeni za hlapce. Kdo? Kdo?